Dobili boste nadomestilo za poškodovano Katarino. Okay. Pozdravljam. Kajo Casar, ki prihaja v ekipo Jadrana. Pozdravljena še enkrat, da vidiš tole močno moštvo na drugi strani. Kaj vidim, praviš? Jaz sem to je še dodaten izziv, tako da ni panike. Torej vidim, da si prišla izjemno motivirana, vseh teh le pet deklet, ki bodo tvoje konkurentke. Želim ti veliko uspeha.